In zdaj k drugim dogodkom. Jutri bodo istrske ulice, ceste in poti preplavili tekači, udeleženci prvega istrskega maratona. Okoli 3000 jih bo, ki bodo ob teku spoznavali tudi lepote tega dela Primorske in Slovenije. V studio smo povabili enega od pobudnikov in udeležencev maratona, Venčeslava Japla. Lepo pozdravljeni. Živijo. Torej, jutri gre za res? Ja, zares gre že kar nekaj časa, jutri bodo pa tekači šli zares. Vse je že pripravljeno na jutrišnjo prireditev. Koliko bo tekačev, odkot vse prihajajo? Tekači prihajajo iz 16 držav. To je tudi mene šokiralo, 16 držav za prvo tako prireditev je super cifra. 152 je teh tujcev. Pripravljeno je vse. Na 42 km jih teče 361, na 21 km 1100 pa še neki, na 8,5 km pa nekaj čez 700. Trasa je v bistvu zelo razgibana, so vzponi, padci, tudi naporna. Je mogoče tudi za koga prenaporna, ocenjujete? Ne, ni. Sploh pa, če te trasa spodbuja, če svojo prisotnostjo, svojo okolico deluje stimulativno, sploh ni problem in to, česar se nekateri bojijo, ni problem. Jaz sem prejšnjo nedeljo spet enkrat prelaufal to. Mislim, da enih 10 minut porabiš na maratonu več kot v Ljubljani, kar je zanemarljivo. Velik je bil tudi odziv prostovoljcev, kar 500 jih je. Kakšna bo njihova vloga? Ja, prostovoljci, brez prostovoljcev take prireditve ni mogoče izpeljati. Oni so motor, če je organizacijski odbor glava, so oni motor. In bi rekel, da so tudi duša, ker od tega, kako bodo oni sprejeli tekače, kako bodo zanje poskrbeli, je odvisno, kakšen bo uspeh, s kakšnimi vtisi bodo tekači šli. Od njih je največ odvisno. Kot rečeno, trasa bo potekala po cestah, po različnih poteh. Nekatere ceste bodo tudi zaprte. Kje so na voljo informacije glede zapor? Ja, v minulih dneh so mediji o tem že poročali. Informacije so najbolj zanesljive na spletnem portalu Istrski maraton, tako da tam dobijo vse. Zdaj, nekatere ulice, parki oziroma trgi bodo zaprti, recimo Ukmarjev trg, logično, tam se bo vse dogajalo. Potem v Strunjanu bodo tudi nekatere kmetije nekaj časa morali pač brez povezave zdržati. Mi bomo te zapore skušali čim bolj skrajšati, tako da bo življenje čim manj moteno. Torej, vabljeni torej jutri na istrski tek. Tudi kot gledalci verjetno, ne? Tudi kot gledalci, to je naš istrski maraton, ne samo tistih tekačev, ampak vseh, ki živimo tukaj in ki ga bomo spremljali. Tako, hvala lepa za ta pogovor in pojasnila.